Umetna inteligenca in avtomobili. A je to stvar sedanjosti, a prihodnosti? Zanima me, kaj so nevarnosti in kaj so prednosti samovozečih vozil. Živijo, Andrej. Živijo. Se gremo voziti. Inteligentno voziti. A bi temu lahko rekli že samovozeče vozilo oziroma na kateri stopnji smo? Ne, ni samovozeče, vozim ga jaz. Nekako smo se očitno dogovorili za 5 stopenj. Tukaj bova spoznala drugo stopnjo in bomo spustili volan, kar se sicer ne sme, ponavljam, to se ne sme. Že piše, prevzemite krmiljenje. No, in če sem jaz zdaj še, recimo, bolj ignorantski in tega ne naredim, recimo, pišem, začne z zvočnim signalom opozarjati, da naj nekaj pravzaprav naredim, no, zdaj bo pa avto zavrl sam. To je kot asistenca odličen sistem, zaradi tega, ker če bi bilo mene zdaj recimo slabo in ne bi mogel več upravljati avto, bi avto ne rešil mene in vse ostale v prometu. Šibka točka smo ljudje, ki potem to začnemo izrabljati. Temeljno razumevanje tega je, da dokler je v avtu volan, bo za vse, kar se zgodi na cesti, kriv voznik. Najpomembnejša prednost avtonomnih avtomobilov je ta, da bo prometnih nesreč malo, mogoče enkrat celo nič. Zato, ker več kot 90% prometnih nesreč nastane zaradi človeškega faktorja. Mi smo šibek člen. In nekateri se ukvarjajo celo s tem, da pobirajo podatke o našem vozniškem stilu, rečva, naši vozniški kulturi, zato da bi jih dali v pamet, v podatkovno znanje avtonomnih avtomobilov, da bi ta lažje razumel, kaj se dogaja okrog avtomobila in da bi se na to znal sam odzivati primerno. Car, are you artificial intelligence? I'll leave that for you to decide. Mi zdaj trenutno se fokusiramo na Slovence, vemo tudi že približno, kaj so mogoče neke posebnosti, kar se tiče tudi upoštevanja cestnoprometnih predpisov. Trolej problem. To je problem, dobesedno koga ubiti v nesreči. Ja. Seveda ideja samovozečih avtov je, da nobenega ne bo treba ubiti. To je primarno in da bo to, se pravi, da se pogovarjamo o manj kot promilu možnosti, da do take situacije pride, da bi recimo avto se praktično naključno odločil v taki situaciji, to se enim zdi pravično, drugim se zdi celo možnost, da bi ti lahko sam za svoj avto nastavil, kako naj dela prioritete, če do take situacije pride. Ta se mi zdi še najbolj grozna ideja, če temu tako rečemo. Na teh področjih seveda sodelujejo vse od tehnikov do filozofov, do psihologov in tako naprej, pa če nekako vsak svoje videnje tukaj hoče predstaviti. Do you computers by any chance want to destroy the humankind? I'm sorry, I'm afraid I don't have an answer to that. Mogoče pa. Mogoče v naslednjih 5 letih že pridemo zelo blizu, ampak avtomobilom zaenkrat še ne moremo reči umetna inteligenca. Avto k nogi! To še ne dela.